zvezdica. Ja, v mojem žepu jih ni. Kako boste se odločali zdaj vnaprej? Boste imeli še en izvršni odbor? Še ni mandatarjem, ne? To je težko danes odgovarjati. Postopek je znan, kako bomo prišli do novega kandidata za mandatarja. Jaz mislim, da bo predsednik države predlagal mandatarja. Zanimim, če bo to isti in seveda pričakovati je, da bo tudi poslanci, poslanske skupine, tudi kakega predlagali in potem se bomo o tem tudi v organih stranke odločili. Zdaj pa se pa po vrstnem redu, ne? Najprej predsednik ja, predlog, seveda, normalno. Glede, gospod Jurša, glede na to, da je gospod Weber iz SD-ja pred nekaj trenutki rekel, da je osebno videl tudi podpis gospoda Pahorja, potem dejansko dva poslanca, ne pravim, da ste to nujno vi, manjkata v Desusu. Če vi mislite, da sem to jaz, potem mislite, jaz pa vem, da nisem. Hvala. Gospod Rjavec? Ja, to pa njega prošete. Šesto.